Živijo in dobrodošli v podcastu Alkimija besed, ki ga ustvarjam Flora Ema Lotrič. Danes je z mano pevec, ki je svojo skupino Joker Out, še preden so sploh izdali svojo prvo ploščo, 2krat zapored razprodal cvetličarno in nekdo, ki kamorkoli ga postaviš blesti. Pa naj bo to pred mikrofon kot pevec ali pa voditi kakšno televizijsko oddajo, tako čisto mimogrede, pa šušlja se, da gre tudi počasi v igralske vode. Bomo videli, kaj več nam bo pa povedal Bojan Cvetičanin. Živijo! Živijo. Kako mi je zdaj neprijetno, ker si me tako lepo napovedala. Ja, veš, da to si pa jaz zaslužim tako vod. Hvala. Moram ti povedati, preden te vprašam, kako si, da včeraj sem dala na story vprašanja zate in meni je Instagram pregoril. Tako da še nikoli nisem toliko časa brala na Instagramu vprašanja in stvari, tako da danes bo podcast šel malo drugačno smer, kot sem mislila, ker so bile zelo dobre vprašanja. A res? Ja, zelo. Tako da po mojem ti bo fajn. Najprej mi povej, kako si. Super sem. Sicer sem prehlajen že 1 mesec v kosu, nad skrbeti, nimam ničesar, se redno in konstantno testiram, ampak je bilo toliko enih stvari, da zgleda moj imunski sistem ne more nekako prideti na zeleno vejo nazaj. Tako da imam malo probleme tudi z glasom zdaj. O tem se bova kasneje pogovorila, mi boš malo pomagala. Prav. Ne, drugače sem pa v redu, drugače sem super. Pa ti? Mislim, lučki se ti še vedno svetijo, tako da po mojem je še vse kul. Včeraj se niso več. Jaz sem tudi super, evo, veliko se dogaja tudi pri meni, tako da sem vesela, da sva se končno ujela. Ja, 2krat sem ti last minute scancel, kar mi je zelo žal. Ja, lej, čist razumem. Oprosti. Sem zelo uživala na tvojem koncertu, tako da si se odkupil s tem. Hvala, tudi jaz. Ok, super. Ja, nič, se imava toliko stvari danes za predebatirati, da sploh ne vem, kje bi začela. Najprej mi mogoče povej, kakšni so zdaj občutki po cvetličarni. To so bili vaši prvi koncerti, res na takem nivoju. Prišla vas je snema televizija, ogromen priprav je bilo verjetno zadnji, ki si jih mi sploh ne predstavljamo, kaj tazga še nismo doživeli. Tako da malo razlož, kako je bilo, kako ste se pripravljali. Ja, bilo je izjemno hektično. Zaradi tega, ker mi praktično do začetka septembra nismo vedeli, da bomo to sploh lahko izvedeli, zaradi situacije, kakršna je. In mi smo se pravzaprav že dobili na sestanku, da pač nekako pobrainstormamo, kako bomo zdaj skenslali ta event, ker je pač vse kazalo, da ne bo izvedljiv. In smo se dobili in naredili plan, kako bomo mi to odpovedali, in potem je minil 1 teden in so se eventi kar dogajali in potem smo rekli, ja, zdaj fakt, če mi zdaj skenslamo, pa vsi delajo, je pa malo bad. In pa smo rekli, ok, pa moramo delati, dajmo se obnašati, kada bo. In smo res mogli v 1 mesecu praktično narediti vse. Tudi takrat smo začeli zares vaditi, saj smo pol let veliko igrali, ampak ja, ful je bilo enega last minute dela, tudi v studiu sploh še niso bile stvari dokončane. In potem je bilo kar enega hektičnega nespanja. S producentom Žaretom sva 4 dni povezala v kosu, 4 dni, 4 noči sva miksala na koncu album, tako da... Jaz sem se prav sprašala, ker sem gledala tvoje storije. Ti si takrat bil v studiu, snemal si neko serijo, ali kaj, to bom še malo povedal o tem. In pol si šel skoraj da ne direktno na oder v cvetličarno. Tako sem si prav mislila, kako lahko on zdrži, ker jaz mogoče pač poklicna deformacija, sem poslušala tvoj glas in ti si skozi tako točen, jaz ne vem, kako to te prata, ampak ti odpreš usta in pač, kada bi plato poslušal. Ej, hvala. Res, mislim, ali si se kdaj tako kaj učil, ali... Jaz imam po mojem to srečo, da sem dejansko svoj glas izoblikoval na odru, zaradi tega, ker pač nikoli se nisem učil pet in sem se čez leta naučil zelo dobro kontrolirati glas glede na prostor, v katerem sem, Se pravi, naučil sem se, kako pet z monitorji, kako pet brez monitorjev, zdaj kako pojem z in-ear monitorji. V resnici na koncu gotovo, da najbolj pojem, ko se slišim zelo malo, ker sam čutim vibracije. Tako da v bistvu najrajš sem nekako pozicioniran pred monitorji na odru in slišim sam ven iz prostora oziroma iz prizorišča zvok. A pa zdaj imel težave z glasom, poleg zdaj, ko si utrujen? Takih resnih ne, ampak se mi zdi, da glede na to, da sem toliko nonšalanten, kar se tiče skrbi za svoj glas, bi znal imeti v kratkem lahko kakšne probleme.
česar se moram pač sanirati, moram zdaj ta problem svoj lasten. Zaradi tega, ker se res ne bi rad opekel, pa čez 2-3 leta zgubil glas. Ampak zaenkrat nimam nekih hujših problemov. Ja, mislim, največja stvar skrbi za glas je spanje, ker se edino spanje glasilka res regenerira, tako da po mojem, če že tle začneš delati, da enih 7-8 ur sprobaš v kos spraviti, bo že velik. Ja, no vidiš, evo, pa se že začne problem. Ja. Zdaj, poleg špilov, kaj počenjaš te dni? Zdaj, koncerti se počasi umirjajo, nekaj ste še imeli, sem videla, kakšen je zdaj plan. Mislim, zdaj zaenkrat še so lahko koncerti ob določenih ukrepih, ampak kakšen imate plan zdaj skupina? Ja, mi nimamo zdaj do konca meseca blokiranih nobenih koncertov, tudi če bi lahko bili izvedeni. In nekako planiramo, da se verjetno tudi te, ki jih imamo blokirane, ne bo dali izvesti. Zaradi tega, ker nekako ne spadajo v okvire teh pogojev, ki so zdaj na voljo. Mi zdaj gradimo plac za vaje, končno, ker bi ga mogli že pred poletjem, ampak je bilo pol toliko stvari, da nismo mogli. V resnici si želimo samo čim prej začeti delati nov material. Aha, pol je že v bistvu nova plata v igri. Ja, mislim, ni še nič strogo definirano, ampak nabrali se je že nekaj materijala, pa v resnici je tudi naša želja, da bi zdaj ta nov material dejansko nastal na placu za vaje, bolj kot v posamičnih prostorih od članov. Super, tako da boste lahko v bistvu še hitreje in še bolj razvijali skupne ideje. Ja. Kako pa je s pisanjem pri vas? Jaz vem, da si ti kar večinski avtor glede komadov, ampak kako ta proces poteka recimo? Ja, ta prvi album je bil v resnici v nastanku že od leta 2017. Takrat sem napisal Omamljeno telo pa Metulje. Metulje si že takrat napisal? Ja, Metulji so v resnici najstarejši, oziroma skupaj z Omamljenim najstarejša 2 komada na plati. In proces je bil zelo tak, da je večinoma sem jaz doma naredil na kitaro melodijo, vokala pa tekst. Pa smo pa v placu ali pa v studiu naredili aranžmane. V bistvu, ko smo začeli delati z Žaretom, je bilo zelo očitno, da stvari, ki jih naredimo sami v placu, dostikrat propadajo in se morajo zgraditi pol na novo. Vas on čist potovče, pa gremo še enkrat fantje. Ja, mislim, mi pridemo čist na hajpani, kao da je Žarev let na plac, da ti pokažemo, mi odigramo, pa tako delete. Kako pa je delati z njim? Naporno, ampak zelo, kako bi rekel, izpopolnjujoče. Res, zaradi tega, ker Žare je tak človek, ki nikoli ne pristane na nek, kako bi rekel, kompromis. Ni kompromisa pri njemu. Pač dokler ni tako, kot mora biti, boš delal in snemo. In on je tudi mene kot pevca dobesedno, bi lahko rekel, zdaj izoblikoval oziroma naredil. Zaradi tega, ker je imel tak pristop, da me je dobesedno porušil. Na nulo me je spravil tako 1, 2, 3 na začetku, ko sem golo začel snemati prvi komad, do roba solz, oziroma kar do solz, ni bil do rob solz. V bistvu me je spravil v neko stanje, ko sem se jaz spraševal, zakaj sploh pojem, ker ne znam pet. No, če si se ti spraševal, da ne znaš pet, pa bi se marsikdo kaj vprašal. Sej bi se mogel, in to je pa Žaretov čar. Ja. Ker mi je pokazal prve posnetke, pa zadnje posnetke, sem bil tako, wow, to pa sta 2 različna človeka. To bi bilo dobro enkrat slišati, before in after. Ja, mislim, sicer dejansko je Žare zamenil računalnik, na katerega je delal zadnjih 10 let, tako da ne vem, če ima. Ali pa ima mogoče na SSD disku. To bi bilo po mojem ful zanimivo ljudem. Bilo bi zanimivo. Bilo bi tudi meni zdaj zanimivo za nazaj slišati. Da se lahko malo analiziraš. Se tako najbolj napreduješ v bistvu snemanje, pa to, ker je takrat tvoj glas čist go, nikjer drugje ni. Ker vedno, ko imaš nek mic, je neko okolje, nek hrup, tam si pa res samo ti, komorca, vse je zadušen in se tako res slišiš in čutiš, kakšen si v resnici. Tako da verjamem. Meni je bilo tudi, ko sem prvič prišla v studio, jaz tako zvenim grozen. Ja, ker je zanimiva stvar. Tako da, ful dober. Ja, nič, dejva kakšen juicy zdaj komentar vmes, da malo se sprostiva. Res je bilo ful enih. Jaz sem že sprošen. Ful je bilo enih
ful je bilo enih zanimivih vprašanj. Najbolj mi je bil pa mogoče zanimiv, če opišeš ostale člane benda z 2 besedami. Z 2 besedami? Ok. Jan Peteh, Ja? enigmatičen in seksi. Kris Guštin, pragmatičen in električen. Ok. Martin Jurkovič, moder pa zanesljiv. Jure Maček pa lahko samo ena beseda opiše. In to je čaga. Ok, jaz sem šla včeraj v akcijo, ker sem to komentarjev dobila in tam je bil res tak luškan in sem še njih povprašala o tebi. Tako da so moje člane tako da benda. hvala fantom, ker ste mi res vsi odgovorili. Ja. In imam tudi zate od vsega 2 besedi. Martin pravi, da si kozmo moški. Oj. Jure Maček, da si ambiciozen in olikan. Kaj vas ti je skoraj zataknilo? Kris Guštin, da si seks ikona. Hudo, hvala, Kris. Tako da ja. Jan Peteh, maneken in njami. Okay. Tako da seksi pa njami, kar podobno se čutita, očitno. Ja, lej, to pa je, če ni sile privlačnosti med člani benda, pa ne govorimo o tej neki seksualni sili privlačnosti ali pa o ljubezenski sili privlačnosti, ampak samo neki sili privlačnosti, pač nedefinirani. Pol ne moš delati dobre muzike skupaj. To se ful strinjam. In ful se vam tudi zdaj vidi, da ste se res pravi našli, ker koncert je bil nor. Meni je bil, mislim, že dolgo nisem bila na tako dobrem slovenskem koncertu. Mogoče Siddharta akustika me je tudi dol vrgla, ker je bila v bistvu čist nekaj drugega, kar sem bila od njih vajena, ker sem odrasla na njihovi muziki. In ta akustika je meni, sem imela skozi skurjo, pa vas pa tudi, ne vem, smo kar uživali. No. Tako da, hvala ti za ta koncert. Hvala. Evo pa, ko smo glih pri koncertu, Jerca sprašuje, kako se s fanti sprostite, preden greste na oder? Kaj pa vem? Veš, da nimamo nekih ponavad, gremo na neko večerjo pred koncertom in tam se pogovarjamo ponovadi v prvi polovici večerje o vsem drugem razen o muziki, v drugi polovici se že pogovarjamo malo o muziki, potem spijemo kozarec svoje magične pijače. Vsak ima svojo ali imate isto? Ne, imamo isto, ja. In to je? To je pa viski. Viski, ok. Ja. In potem se objavimo in gremo na oder. In rasturate. Tako je. Top. Evo, Lisa pa sprašuje, ti je kater koncert ostal še posebej v spominu razen Svetličarne? Dosti koncertov mi je ostalo v spominu, ampak zdaj, da bi pa mogel enega prav izpostaviti, bi pa rekel, kaj pa vem, Castle Festival mi je bil fin letos. Imam pa kar ogromen enih vprašanj glede pesmi. Zdaj, evo, če recimo prvega preberem, kdaj je nastala pesem Barve oceana in kaj je bila inspiracija za besedilom? Barve oceana, kdaj je nastala? Ja, po mojem tam v začetku 2020. Inspiracija je bila pa pravzaprav to, da sem se nekako spraševal o tem, kako se počutim v Ljubljani, ker se mi je zazdelo, da se mi že na ulici, ko hodim, ponavljajo vsi obrazi in vse zgodbe in vse, kar pač pride mimo. In se mi je nekako zazdelo, da bi rad nekam pobegnil, pa da ne vem čisto kam. A pa si daj razmišljal o tujini? Ja, v bistvu si ful želim iti na Erasmus, ne. Sam zdaj pač ne morem, ker si ne morem privoščiti, da za pol leta grem. Ampak, ja, ne se drugače, meni je tukaj super lepo, ne. Sam pač dejansko imamo, je ta Slovenija toliko petična, da vseeno zelo hitro spoznaš recimo nekako to okolico do te mere, da, kakor sem rekel, se ti zdi, da si v enem ciklu skozi, no. Pa rata malo neinspirativno vse skupaj. Tako da ja, Barve oceana so bile to. Pa tudi takrat so bile dosti zgodbe za vodo pa to.
pa se mi je nekako to malo vse skupaj Aha, prepletlo. z referendumom te je še Ja, tu ja. malo inspirirala. Zanimivo. Ja, evo, ko sva glih govorila o tem, kako ti je, kako se počutiš, kako pa je recimo epidemija vplivala na te, to pa zanima Aljo. Nisem imel nekega, bi rekel, specifično negativnega odziva psihično gled na to epidemijo, kar se ustvarjanja tiče. Nisem bil ful kreativen. Tisto prvo polovico sem bil pravzaprav čist prazen. To smo po mojem vsi gledali Netflix, pa smo bili tako, kaj se dogaja. Ja, točno to. Mislim, res je bilo tako. Nobene potrebe po ustvarjanju nisem čutil. Ta druga polovica, oziroma kaj je bil tisti drugi val, takrat se mi je pa kar nekako malo kreativno odprlo vse skupaj. Ne vem, no. V bistvu res ne vem. Bom rekel, nisem bil super kreativen v tem obdobju. Ampak vseeno, mislim, nekaj se je naredil, plato ste dokončali. Ja, v bistvu so bile bolj te, kako bi rekel, stvari, ki smo jih mogli fizično izvajati, bolj kot da je moral možgan zraven delati ali neki. Bolj je bilo vse skupaj izvedbeno. No. Ja. Je pa res, da sem mogel na koncu, tam poleti, zdaj letos poleti, sem mogel 1, 2 ali 3 komade tako v 2 dneh napisati, zaradi tega, ker nisem imel tekstov, mogli smo jih pa igrati v živo, tako da takrat sem pa mogel malo stepati up svoj game. Kako hitro pa napišeš komad, tako, ti je zdaj to že... Ne, jaz lih to je fora, jaz napišem ga ful hiter, ampak ga napišem ful redko. Ponovadi takrat, ko me prime, da bom napisal komad, neki rata, drugač pa na silo se pa ne morem presiliti, ni šans. Pride kopček. Yep. In takrat je šansa, potem pa čakaš na novo. Ja, ko se odpre tisti portal z vesoljem, takrat lahko, drugač pa ne. Pa prideš, ok. Yep. Cool. Kjer je pa tvoja najljubša pesem trenutno? To pa Saro zanima. A naša ali tako? Vaša, ja, vaša. Metulji. O, meni je ta tudi to Metulji je moja najljubša pesem v bistvu že od skozi. Meni je to klepa, res. Mislim, ko sem jo tudi v živo slišala, wow, ful dober. Ja, preden greva na pa ta res juicy, dajva še malo muziki. Zanima jih tudi, kdaj so nastale dopamin, bele sanje in kaj je za njimi. Dopamin je Krisov komad. In je nastajal praktično skozi celoten proces zadnjega leta, ko smo delali ta album. Namreč na začetku je bil to en čist drug komad, ko smo ga potem skenslali iz plate, oziroma smo ga skenslali totalno in je potem Kris začel glede na neko osnovo tistega komada obračati zadeve in je začel pisati neke tekste. In na začetku je bilo, bom rekel, precej... nismo čisto vedeli, kaj ne delamo s tem, kar je on delal. Pa tudi on ni sam čisto vedel, kaj hoče nekako narediti. In potem je zelo... To leto je bilo ful pomembno za njega, zaradi tega, ker se je ful zgradil kot avtor, po mojem. Ker smo mu res konstantno zavračali ideje. Po je pa na koncu prišel do te končne verzije Dopamina, s katero smo bili pa vsi ful zadovoljni in tudi on je ful zadovoljen z njo. In če ga ne bi dejansko porivali v to, da more brisati stvari, ki jih je naredil, pa delati na novo, do teme se je prej ful hitro sprijaznil z nekimi zadevami, ki so imele še ogromnega prostora za napredek. Ne? Pa tako očeta kaj vpraša za nasvet ali se odmakne od tega? Če očeta kaj vpraša za nasvet, kaj njegov oče Gušti je kar močan avtor, za ogromnimi hiti stoji. Po mojem ga vpraša za nasvet. Vem, da definitivno mu pokaže komade. No. Tako da ja, verjetno tle tudi še nasvet pol zraven pade. Cool. Dajva mogoče tako malo tvoje začetke. Kdaj te je zagrabilo, da bi, ne vem, prijel kitaro? Si najprej začel igrati kitaro, si najprej začel pet? Kdaj se je ta klik zgodil, ker večina jih hotel biti, ne vem, fuzbalerjev in raznih drugih športnikov, večina fantov, ko so bili mehni? Kdaj si ti to začutil, da je pa glasba tisto? Ja, jaz sem od mehanga zelo rad pel, ampak nikoli nisem izkazoval kakršnekoli želje oziroma zanimanja za to, da bi se z glasbo dejansko ukvarjal. Se pravi, da bi hotel, da me starši vpišejo v glasbeno šolo ali pa da bi igral kakšen inštrument, to nisem imel nikoli. Jaz sem imel bolj ta moment, da sem poslušal muziko v sobi
in sanjal o tem, da jaz to izvajam. Nekako, ful sem imel tam. Nisem nekako čutil aspiracije po tem, da bi se šel učiti pet ali pa igrati inštrument, ampak sem pač sam hotel biti, ne vem, Plavi orkester ali kaj sem pač takrat poslušal. Pa, ko sem Tošeta Projeskega, ki smo ga kolektivno doma poslušali vsi, sem pa zelo velik zraven pel, ko sem pel. In mogoče se je dejansko takrat začel, pa tam nekje okoli, po mojem 10. ali pa 11. leta sem začel na računalniku na YouTube zraven v karaoke skozi pet. Pa se je v bistvu zelo hitro že zgodilo, da sva z Martinom naredila band kao, in ker jaz nisem znal igrati nobenega inštrumenta, je bilo pač tako, da bom jaz pel, ne. In pa smo tako začeli. Da pa je kitara prišla zraven? Kitara je prišla pa zraven potem dost, po mojem, lih pa 13 letih mogoče. Sem se pri Pavletu Kavcu učil električne kitare. In kdaj je pol začela tudi ta umetniška žilca ven izstopa, da si začel pisati? Prvi komad, ki sem ga napisal, se je imenoval She's the One I Love. Aha. In ga ima Martin doma še vedno na enem listu originalnem, ki sem ga jaz takrat napisal. Ja. To zdaj morate v placu obesiti. Noče mi ga dati, stari. Zakaj ne? Ne vem, je rekel, to je zdaj moje. To bom prodal čez 10 let, veš. Ja, prav to. Za velike pare. Ja, She's the One I Love in je bil v angleščini. To je bil dejansko prvi, jaz sem se takrat točno se spomnim, da sem ga napisal na tej omari, ki imam not nogavice, pa vse, sploh ne za mizo, ne vem zakaj, ampak pač takrat sem se tja naštimal in napisal ta komad. To je bilo pri 11-12 letih, mogoče po mojem. Kar hiter v bistvu. Ja, v bistvu, ja. Ampak res ni bilo tako, da sem jaz kao zdaj, sploh, zdaj, ko gledam za nazaj, nisem o tem dosti nikoli razmišljal v resnici. Ampak zdaj, ko gledam nazaj, je bilo kar tako eno instinktivno dejanje, veš, ker pač zdaj sem se usedel in kao napisal komad. In pol se je to sam ponavljali? Ne, pa se to dolg časa ni. Pa sem jaz napisal en komad Njen korak pri 14. Zaradi tega, ker je moj sosed Aleš Klinar, ja, valjda, ja. Ker sem se pač je bilo kao, ja, se bojem se zdaj nekaj uči kitaro, pa rad poje, pa to. Pa je bil Aleš tako, ja, da je nekaj napiš, pa da greš v studio, pa posnameš pri meni, da vidiš, kako je delati v studiu, ne. Pa sem naredil ta Njen korak, pa smo ga izdali Ne, jaz sem ga kot Vojenci tičenje, mislim, da je izdal. Pa se je pa začela Apokalipsa, no. Pa band, ne, pa sem napisal tisti komad Mogoče, pa Fiks pa Kupit mogoče, pa dolg časa nič. Začel se je v srednji šoli, no, tako da sem zares začel pisati. Pa da si tudi začel nastopati. Kako se spomniš svojega prvega nastopa? Kakšen je bil? Prvi nastop lahko ljudje vidijo na YouTubeu. A res? Dejansko prvi nastop v življenju. In kaj morajo napisati? No Name, Tears in Heaven. Ok, bomo to smo pogledali. bili Martin, Luka pa jaz. Luka je igral kitaro, Martino sošolc. In dejansko smo igrali na pikniku na svoji ulici. Martin je imel ugasnen bas. Čisto je hodil, ker on se cel video ne premakne niti za milimeter. Res, 3-minuten video in pa sam roka dela tako, telo je pa popolnoma primeru. To je genijalen video, pa sploh ni požgan. Da so v bistvu sam kitara, pa jaz. To je bil naš prvi nastop, ja. Spomnim se, da me je bilo strah, nerealno me je bilo strah. Do tega moral še prijeti. Meni se zdi, da ti nikoli nimaš treme. A imaš tremo? Ne. Nimaš, a ne? Ne. Ker ti, ko priješ, imaš in pogled, imaš tako čist suveren. Pa ko sem te gledala, ko si vodil recimo na TV-ju, to je ful enih stvari, ki moraš gledati leva, desna kamera. Tam pa sem imel tremo. Si imel? O, ja. Mislim, bi rekla, no, tam nimaš treme. Ne, veš kako je, jaz imam ful veliko tremo, če pridem v neko neznano okolje. Aha. Recimo tudi, ko sva imela Štrasom akustični koncert, fakt, to je bilo res hujša trema, kakor prvič, ko sem šel na oder, zdaj, ker zdaj vem, kaj vse lahko zamočem, pa bo bad. Ne, ko gremo pa Joker out na oder, pa res nimam nič treme. Kaj ste začeli igrani, pa nek vibe med vami, pa to verjeten? Res je, da bi šel pač, ne vem, s frendi ven na pivo. Ja, verjamem. Kako pa ti je bilo recimo 1 na 1 sam akustiko delati? The best. Zaradi tega, ker Štrasom ima itak eno tako zelo zanimivo dinamiko, ker sva oba po svoje izjemno čudna, ampak tako zelo različna. No, Štras je 100krat bolj čuden, kaj jaz.
In v resnici sva se midva tega lotila res zelo lenuharsko in praktično edine vaje, ki sva jih naredila, so bile tam pri njemu v Novem mestu, sva šla za 2 dni, pa malo 1 uro pa pol neki brenkala in pa sva šla kar na oder. Ampak je bilo zelo spontano, tako da je bilo fino. Ljudem je pa kar všeč, kot sem jaz slišala. Jaz na tem koncertu nisem bila, ampak fajn je bilo, ja. Odziv je bil. Sta takoj razprodala, nista? Mislim, Ja. Sta drugega, a sta delala Še tudi ena, še drugega, ne? enkrat so delali. Ja, in imaš v planu zdaj še naprej kaj, ali da bi delal Pa ne. take stvari? Mislim, ne vem, ta projekt je bil nastavljen tako spontano. Enkrat smo šli na Tomija pa Guštija, ki sta imela to in sva bila štrasom tam navihana in pač je padla ideja, da narediva še midva to. Glede na to, da je med vama s Tomijem in Siddharto ogromno enih usporednic, bi lahko rekel, a ti je bil on nekakšna inspiracija tle v Sloveniji? Ali? Ja, zelo velika. Jaz sem, ko sem dobil svoj prvi MP3, je bilo gor 10 ali 11 komadov. Od tega so bili gor Let severa, pa Črn tulipan, Ring, Napoj, Pot v X, Lunanaj, pa neki od Murat in Jowsa, neki mal plavi orkester, pa Trkaj. In jaz sem to skozi poslušal v bistvu, teh 12 komadov. In Tomi je bil definitivno, se še zdaj je, ne, pač nek moj idol, ne, ampak zdaj ga še iz toliko enih drugih aspektov lahko vidim, ker pač ga poznam, ne. Kako se ti je pa spremenil recimo pogled zdaj, ki ga tako res mogoče malo globje poznaš, kot prej, ki si ga samo občudoval na odru? Pa v resnici, zdaj, ki ga poznam, mi je toliko noro, ker sem dobil nek poglobljen pogled v tekste. Aha. Zdaj ima ogromno stvari ful smisla, ki jih mogoče prej pač ni bilo, ne, ker vseeno Siddhartini teksti so dost taki skrivnostni, ne, dostkrat. Zdaj pa, ko vem, kdo jih je napisal, tudi štekam, zakaj jih je napisal. Pa zgodbe zanimive. Ja, seveda ne vseh, ampak ene pa. To je meni ful zanimivo sprašovati o komadih. Kaj si mislil, recimo, ne vem, umazane misli, kako lahko lažeš po pravici? To laganje po pravici je vsem ful interesantno. Meni se je pa evo, jaz imam pa take neke čudne momente, ko se mi zdijo neke stvari čisto logične. Laganje po pravici je v resnici mišljeno kot spravo jaz zdaj tebi nekaj rečem, pa se zlažem, ampak jaz vem, da ti veš, da lažem. Aha. In ti veš, da jaz lažem. Okay. In je v resnici pač sam ta nek moment igrivosti, ko sem ti pač rekel, ne, ti nisi tista, ki v meni prebudi vse tiste umazane misli, ti pa veš, da ni tako, jaz tudi vem, da ni tako. Ok, razumem. Ne? Da si mal, kako bi si rekla, da si mal tizaš. Tako, to je v bistvu teasing. Ok, cool. Ko sva malo omenjala idole, pa koga poslušaš, pa to koga pa zdaj poslušaš, recimo, ne vem, sprašvali so, kaj je tvoj najljubši band, izvajalci in slovenski in recimo tuji. To ful zanima punce. Moj najljubši slovenski izvajalec, nimam samo enega najljubšega izvajalca, ampak če bi se mogel odločiti, bi izbral Dande, Bigfoote pa Siddharto, definitivno, pa tudi največ vpliva so imeli name. Od tujih izvajalcev pa, mislim, moj najljubši band nasploh je ABBA. Potem pa... Zakaj ABBA? Zato, ker mi je praktično vse, kar so naredili, genialno, razen zdaj tega zadnjega albuma, ampak o tem ne govorimo. Meni tudi, ja. Ja, ne, pa ABBA je tako, vedno me spravil v dobro voljo, ker nostalgičen sem za neke stvari, ki sploh ne vem, a so se mi zgodile, ampak ker čutim neko nostalgijo, tako da ABBA mi je res fajn. Beatli so mi izjemno všeč, od novejših bandov Arctic Monkeys se poslušam veliko, Milky Chance, Kaleo. Drugač pa ja, no, iz teh pa naših prostorov bivše Juge mi je pa to še Proeski še vedno. Se tako malo na momente, malo na njega spominjaš tako. Res? Ja. Zdaj, ko si rekel, ko sem pomislila, tako mogoče ta pogled, ne vem, zdaj, ko sem začela na radiju delati, sem se ful poglobila v izvajalce, ko moram o njih govoriti, seveda, ne. In ko sem ga gledala sploh v teh zadnjih intervjujih, kakšen pogled je imel, on je bil ful postavljen v bistvu in mu je bilo težko v tej slavi. Ja. Tako da dejva se malo tega dotakniti. Kako te zdaj gleda okolica, recimo,
Se pravi, meni je Instagram pregorel včeraj, ker sem dala vprašanje za tebe in verjamem, da ti punce tako kar na dnevni bazi ful pišejo. Kako ti je to, mislim? Kako se soočaš s tem? Te prepoznajo na cesti? Kaj ti rečejo? Ja, nimam zdaj nekih, da bom rekel, hudih problemov, da bi hodil po mestu, pa bi ljudje tekli za mano, ali pa kaj takega, če si slučajno kdo predstavlja, da je to tako. Absolutno vidim, pa čutim, zdaj sem itak razvil tudi malo ta čut, da, kako bi rekel, čutiš pogled na sebe, ne? Pač, ne vem, mogoče me na momente moti, ker grem v mesto na pivo, pa pride kdo, pa bi se rad slikal z mano, pa mi je res neprijetno, ker pač so okoli eni ljudje, ki so tako, what the fuck se kle dogaja. Jaz sem pa tudi tako, what the fuck se kle dogaja, ne? Drugač pa ne, hudo mi je, ko ljudje cenijo muziko, ki jo delam in delamo. Ful enih ljudi nam piše, oziroma pride kdaj do mene, pa mi povejo, da je nek komad jim ful pomagal, ko so bili v nekem obdobju, pa to, kar je noro. Metulji se mi zdijo taki, tako, za dušico pobožati. No. Saj pri meni je bilo tako. Enkrat sem imela ful slab dan, ko ste dali plato ven, mislim slab dan, pač utrujena sem bila, ker je bilo ful enih stvari. In sem tako malo poslušala v avtu in sem bila tako, poboža. Res. Ja, no, vse to, veš, ti nekaj napišeš doma, pa nekomu pomaga v nekem obdobju, ki nima žive veze lahko s tem, kaj sem jaz doživljal, ko sem pisal, ampak pač ima ta healing efekt, tako kot pač ima vsa muzika na nas. In v resnici je zelo lepo vedeti, da si nekomu nekaj dal, no. A pa te glede punc pa tako, kaj skrbi, da niso, ne vem, ne prihajajo do tebe samo zato, ker si, ne vem, Bojan iz Joker Outov, ker si tako znan in tako dober pevc in tako. A začutiš to, kdaj je nekdo iskren s tabo, pa res hoče biti, ne vem, tvoj friend oziroma neki več med s tabo, ali pa samo zato, ker je pač ta neka fama okrog tebe? To tudi eno punco zanima. Majo. Ja, Maja. Povej Maji. Mislim, ko pride nekdo zelo odkrito fanovsko do tebe, veš, da je prišel zelo odkrito fanovsko do tebe. No. Kaj pa vem, Itak, zdaj sem vsem star že liht dovolj, da sem si skozi življenje nabral neko bazo prijateljev, s katerimi odraščam oziroma se razvija moja življenjska pot. Tako da iskreno, tudi če bi zdaj v tej točki ne več imel nobenega novega prijatelja, bi bil izjemno vesel in hvaležen za vse ljudi, ki jih imam zdaj okoli sebe. Tako da kar se tega tiče, ne čutim nekega hudega problema, iskreno. Tudi s fanti se mi zdite tako zelo povezani, zelo dobri frendi, greste na oddihe skupaj, kakor vidim. Ja. Tako, iskreno. Mislim, itak smo si mi en drugmu največja pomoč in ventil v vseh teh vprašanjih v resnici. Ne. Edini, kar res razumete med sabo, kaj se dogaja, v kakšnih stanjih ste pa tako. Ja, saj lih to je. Zdaj sva imela zadnjič s Tomijem en intervju in je bilo to vprašanje, če se družimo, pa zakaj se družimo. In je Tomi res točno to, kar je rekel. Pač imamo podoben življenjski slog, budni smo ob istem času, pa spimo redko ob istem času. Ker sem Jureta vprašala za 2 besedi, je rekel, good luck, da jih dobiš do 12, vse po koncu, da ti bojo odpisala. Ja, sploh pa, če je bilo to včeraj. Jaz sem napisala danes zelo zgodaj zjutraj. Jure mi je ful hitro odpisal, tako da on očitno zgodaj vstaja. Jure zna biti, da danes kaj dela. Aha. Ja. On mi je tako odpisal, je rekel, ja, so stali mi pa good luck, tako da pa so začeli kapljati do 12 odgovoriti, tako da sem ful hvaležna fantom. Ja, kakor si rekel, ja, vi se razumete in imate podoben lifestyle, pa se pa tudi najdete v prijateljstvu konc koncu. Ker nekdo ga hodi v službo, verjetno težko gre s tabo po koncertu v 10 še neki spit, a ne? Točno to. Res je, ja. Ja. Eno zanima, kakšne so tvoje misli o Taylor Swift. Taylor Swift. Iskreno o Taylor Swift pa nimam prav nobenih specifično oblikovanih misli. Nisi fan? Hud mi je komad I Knew You Were Trouble. Ja, dobro, ja. Evo živa. Žal, bolj skop odgovor. Kaj pa glede
glede zdaj stvari za naprej, za prihodnost. Kakšno je tvoje mnenje o Taylor? So še bolj, recimo, eno punco zanima, če rabiš psa. Ne, imel sem psa, ki mi je poginil prejšnji september in ne rabim novega psa. Ojoj, je bilo težko ali... Veš kaj, pes je dosegel res lepo starost, bil je star 15 let, pa še 2-3 mesece in je umrl z nami, oziroma poginil. Je dobesedno nam v rokah, ne. Tako da je bil izjemno srečen pes celo življenje, tako da pismo po 15 letih, to je ena taka lepa doba. Vse je težko, ampak pač tak je life. Ne? Ja, si vsem vesel za vse spomine, pa skozi otroštvo imeti enega kompanjona je pa tudi lepo. Točno to. Dobar. Ja, kaj pa prihodnost? Ne vem, a zdaj recimo smo te gledali, da nekaj snemaš? Kaj se dogaja? Ja. Kam te vleče? Ne vleče me nikamor drugam kot v muziko, ampak zelo rad pa odkrivam pač nove stvari, če je le možno. In lani, ko je bilo načeloma stanje tako, da polet ne bo nobenih koncertov, ne, se je zgodilo to, da sem bil povabljen na neki 2 audiciji za neke serije, ki se bojo snemale polet, pa sem rekel, da bi neki delal polet. Ne. In sem šel in sem dobil pač te 2 vlogi, tako da sem posnel 2 seriji. V eni sem samo epizodni igralec, se pravi, se pojavim samo v eni epizodi, v drugi imam pa glavno vlogo, glavno moško vlogo. Ja, pa je bilo pa tudi ful koncertov, tako da sem imel poletje, je bilo pa izjemno zahtevno zame res, ker sem mogel biti en teden je bil res tak, ker smo imeli 4 koncerte, 4 dni zapored. Jaz sem imel pa vsak dan tudi snemanje serije, ne, in sem mogel biti ob 7 zjutraj v maski, pa tam na snemanju do recimo 6-7 zvečer. Ob 9 sem mogel biti na odru, kjerkoli že to bilo. Se veš, po koncertu še malo kakšna zabavica pade. In potem naslednji dan zjutraj ob 7 spet v maski in tako 5 dni zapored. Ja, to pa to nespanje, ki se ti zdaj pozna na glasilkah. Tako je, ja. To zdaj boš mogel malo not prinesti. Ja. Kaj pa, lahko kaj poveš o teh serijah, ali je še ful skrivnost? Kaj boš? A veš, da Kdaj ne pride? vem, iskreno, če smem kaj povedati. Za eno bom rajš tih, Okay. zato ker sem epizodni igralec, ker dejansko ne vem, kaj smem pa kaj ne reči. Ta druga serija je pa, se imenuje Kaj plus Ester za vedno. Okay. In je pravzaprav ena serija, ki govori o mojem heartbreaku in o želji potem, da dobim svojo punco nazaj, ampak se vmes zgodi ful enih stvari, ki se morajo zgoditi vsakemu srednješolcu. Zanimivo, kdo je tvoja soigralka, lahko poveš? Ne. Ne smeš, skrivnost. Ja. Kaj veš, kdaj pride ven? Ne. Ok, žal punce. Kmalu. Spremljajte. Ja, kaj pa ti, si imel kakšen heartbreak, ki te je definiral, zaradi katerega mogoče pišeš boljše pesmi? Ja, ampak dajmo ostati pri tem. Ne boš, ne bi o tem. Ja, veš, ker sem mislila, da bo več vprašanj na to temo, pa so šli kar tako v komade. Dono Taylor Swift. Pa. Ja, dobro, ta je še ok. Ampak vseeno pa punce zelo zanima, če si samski. Sam. Samski si, ok. Punce. In potem jih seveda tudi zanima, kakšna je šansa, da je punca, ki jo bo zbral, njegova fenica. Ne vem, če je moja fenica ljubezen mojega življenja, potem je velika, če pa ni, potem pa nikakršna. Ok. Kakšne punce so ti pa všeč? To vprašanje je vedno, a kdo sploh zna odgovoriti na to vprašanje, ki dejansko govori o ljudeh, ki jih pač spontano privlačijo, ali pač nimam nekega tipa, ne. Nimaš ali blondinka ali rjavljaska? Ne, nimam, ampak pač ne vem, rad imam, da me pač, ko jo prvič spoznam, da me nekako toliko zaklika, da bi rad čim prej jo videl spet. Kaj pa recimo je prva stvar, ki jo opaziš na ženski? Po mojem bi rekel nasmeh ali pa oči vizualno. Ampak v resnici mi tudi nasmeh dostikrat pove, zelo hitro iz nasmeha nekako si že kar zgradim zgodbo o človeku. Ne samo pri puncah, ne.
tako način, kako se nekdo zasmeje, ali pa na kaj se zasmeje, to me ful intrigira ponovadno. Te zanima, kaj je zadaj. Ja. Za tem nasmeškom. Tako, ja. Vsi se mi zdi, da so oči pa nasmešek tako ogledalo duše. Recimo. Ful imaš lep besedni zaklad. A si veliko bral? Si? Ja. Pol iz tega prihajajo taki lepi teksti. Verjetno, ja. Inspiracija. Kaj pa je recimo tvoja najljubša slovenska beseda? To vedno vprašamo v podcastu, kaj je ravno podcast Alkimija besed, ker sem tudi blazno rada slovenščino in res jo znaš lepo uporabljati v tekstih, tako da ne zveni, ker slovenščino je zelo težko v bistvu pet, a ne? V nekem takem roku, oziroma vi ste tako nekaj vmes. da res dobro zveni, da ne zveni pocukrano, da ne zveni premalo vsebine, pa tako naprej. Kaj je recimo, ne vem, najprej tvoja najljubša slovenska beseda? No, se to verjetno bi se, karkoli bom rekel, se verjetno zmislim. Ampak Prva, ki ti pade na pamet. pika polonica. Škano. Ja. Dobar. Ja, noč, mislim, tle so zelo taki. Večino jih zanima o tvojem življenju, ljubezenskem. Ja. Ampak dobro, ne bova šla preveč v detajle, ker jih veliko, kakšne so ti všeč, rjavolaske ali blondinke, to sva že obdelala. Punce, karakter, nasmešek, oči, to je tisto, kar je važno, pa vsebina. Zdaj, če bi rekel blondinke, pa neka epidemija peroksida. Ne, na naslednjem koncertu vsi pod odrom imaš v prvih vrstah same blondinke. Ja. Tako, Vojči, izber mene. Ja, fakt. Ja. Ok, dejva še, kako je nastala Gola. Gola je nastala leta 2000, mogoče celo že 18 ali pa začetek 2019. 2018. In je bila na začetku napisana s čist drugačnim pomenom, kot je zdaj. In potem je imela en izjemno grozen refren. Ampak sem jaz enkrat ta komad prinesel na vaje in smo pač probali nekaj odigrati. Smo si vzeli zgleda neke pol urce za njega. V glavnem, minili kar nekaj cajta, mi smo ta komad zavrgli. In potem smo enkrat sedeli na kavi in je Kristko rekel, a veš en komad, ko si ga enkrat prinesel, tako zanj sem poslušal voice notes, ki smo si posneli, ne. To je bilo kar hudo, veš, neki lobby, nekaj iz tega naredila, ne. Mi je pač tako zarolo, jaz sem čist pozabil na to, mi je zarolo in ko je prišlo do tega, do konca, ne skrbite, kaj za sabo boš pustila, v trenutku na vse boš pozabila, do tukaj je bilo narejen, pa je bilo pa nekaj kar nekaj. Ampak jaz sem slišal, kaj je meni zarolo, kaj se mora zdaj zgoditi, takoj. In sem tako, ok, ja, ajde, čau, fantje. Sem šel domov in sem dokončal komad. In lih zadnjič sem najdel, ker sem si kupil nek nov laptop in se mi je povezal, ne vem zakaj, s prejšnjim iCloudom ali kaj je to. V glavnem mi so bili gor voice notes iz tega telefona, ki sem ga imel takrat. In sem najdel celoten proces, kako sem Golo delal ta bridge, nekaj se dogaja, da mi zmer pa refren. In je bilo toliko enih smešnih stvari. In me je ful spomnil na to, koliko to ni lahko delo, pač narediti komad, ne. Se si po moji ljudje sploh ne predstavljajo, če niso v tej branži. Koliko časa nastaja en album, tako, proces? Ja, mislim, ta naš je nastajal let pa pol. Dolg, ne. Ampak, mislim, če delaš z žaretom, kokarkoli bi trajal, moraš dodati še nekaj cajta zraven. Ima take zelo nenavadne ure, a ne, za ustvarjanje. Ja, ima vse nenavadno, iskreno. Ampak glej, če je vredno, Je. kdaj pa bolj planirate zdaj naslednji album? Kaj si rekel, kaj tudi jih je zelo zanimalo, kdaj pridejo te pesmi, ki jih igrate, pa še niso nikjer. Pa planirate zdaj kakšne spote za te pesmi in izplate in iz teh, ki še niso nastali? Kaj še imate plan glede spotov in vsega tega? Ja, kar se tiče teh komadov, ki niso izdani, zdaj Cvetličarna koncert je bil posneta, ne? Zvok in slika. Aha. Tako da načeloma upamo na to, da če bomo uspeli dosti dobro narediti
ta mix pa to, da izdamo live album iz Cvetličarne, Wow, hudo. kjer bojo gor pač tudi vsi te komadi. Naslednji album pa moramo nekako izdati do, kva pa vem, dajmo reči, julija ali pa avgusta naslednje leto, zaradi tega, ker septembra bomo delali koncert v Križankah. Wow, Ja. ful dober. No, ima motivacija pol. Ja. Se ste imeli tudi motivacijo, da v bistvu Ja. dokončate pred Cvetličarno, ker ste obljubljali v bistvu predstavitev albuma v Cvetličarni. No, vse se da, če se hoče, pol tudi Ja, res je, lesmi. res je, res je. Čeprav pol moraš en mesec malo plačevati s slabšim glasom, je bilo verjetno vredno. Ja. Pol so to plani za prihodnost, nekakšne druge vode in vodenje. Kaj pa recimo vodenje, kako ti je bilo pa v tej vlogi? Pa kar zanimivo, moram priznati. Škaj, vse te stvari ti dajo eno tako znanje, ki ga pač ne moreš dobiti nikjer drugje. Se strinjam. Ja. In del tega, zakaj sem jaz tako miren na odru in zakaj je zame oder postal neko naravno okolje, ne, ki se ga ne rabim bati, je zaradi tega, ker sem dejansko v teh mal letih, v katerih se ukvarjam, recimo, da s tem malo bolj show business varianta. Ampak sem res delal vse možno, kar me je učil kontakta z ljudmi, kontakta s publiko, vzpostavljanja te neke energije. Veš, jaz sem bil animator na maturanskih izletih Ja, to je ful dobro za nastopanje. in tam sem dobesedno cele noči in dneve mogel nekako biti, kako bi rekel, brat in sestra in stric in teta in prijatelj in vse od pač vseh, ki so bili tam, ne, in jih zabavati. In tam se zelo veliko naučiš, ne. Valjda, ker animiraš ljudi, tako kot pol tudi nekako na odru. Tako je. Tako si da samo ja, še vse te petje stvari dodal. in vodenje in vse. Pa si zato toliko sproščen. Ja, v bistvu nisem, oziroma sem pozabila, da si to delal. Si še kakšen tak študentski job delal na začetku? Kaj je bil tvoj prvi job? Nisem delal nikoli teh študentskih jobov. Iskreno, na srečo sem vedno lahko delal nekaj v tem stilu, kar sem ti zdaj pač povedal. Ne. Vem, da sem delal recimo za ko sem že delal nekaj za neke turistične delavnice, so bile v glavnem, jaz sem vodil, osnovnošolci so imeli po celi Sloveniji predstavitve nekih svojih turističnih projektov in sem pač to vodil. Takih zadev sem se vedno loteval. No. Ful dobro, v bistvu te je vse vodil že do tega, kar počneš danes. Ja. Tako da pol se ti zdi, da je to tvoja usoda, da boš res v tem ostal muska. Ja, po mojem, ja. In to je to. Ja, super. Lej, meni je bil zelo všeč pogovor, tako da jaz sem seveda vaš ful velik fan in sem vas takoj na koncertu podprla tudi z nakupom in bom tole nekomu danes tudi podarila. A res, to? Ja. Tako da, če bi si želeli imeti njihov CD, kar ne dvomim, da bi si ga, lahko napišete pod YouTube komentarje karkoli, kako se vam je zdel, kaj vam je najbolj ostalo v spominu, v bistvu ni to važno, pofočkite se in nekomu ga bom čez en teden podarila. Bojan je kreten in dobiš album. Ok, no, dajmo hate komentarje izvzeti iz tega. Tisti, ki boste hate napisali, ne boste dobili. Tako da vsak komentar je sicer dobrodošel in vsaka konstruktivna kritika, bomo tako rekli. Absolutno. Ampak ja, nekoga bom izžrebala izmed komentarjev, ki ne bodo nesramni. Lovers get albums, haters get šamars. Tako, evo, Boč je zaključil v stilu. Tako da hvala, ker ste bili z nami, ker ste poslušali. Če vam je všeč, delite med prijatelje. Povejte svojim prijateljicam, kakšne punce so Bojanu všeč. Zdaj boste lahko to končno vedeli in končno je prišla skrivnost ven, ali je samski ali ni. Tako da hvala, ker si bil moja družba. Hvala, da si me povabila, z veseljem. Super. In hvala vam, ker ste poslušali, tudi vsem tistim, ki poslušate prek podcast aplikacij in se slišimo v naslednji epizodi podcasta Alkimija besed. Vse. That's it. Top.